gospod Dušan je Prekmurec, kandidiral je v Murski Soboti in sicer v volilni enoti Ptuj, to je 8. volilna enota, dosegel je zelo dober rezultat in veseli nas, da imamo poslanca, ki bo v naši poslanski skupini, ne, sploh v teh časih, prinesel tudi malce humorja. Gospod Dušan je znan prekmurski satirik, politični satirik. Pravzaprav, Dušan, beseda je tvoja. Hvala lepa, Erik, za uvodne besede in predstavitev. Najprej bi kot nadomestni poslanec rad gospe Klavdije Markež zaželel vse naj na njenem novem delovnem mestu. Prihajam iz Prekmurja, iz obubožanega Prekmurja, kjer se še posebej čutijo posledice vseh dogajanj od osamosvojitve Slovenije. Vsak dan se na delo v Avstrijo vozi več tisoč ljudi, še več jih je doma brezposelnih in veliko pričakujejo od sedanje vlade. V prvih kontaktih s poslanci SMC sem ugotovil, da gre za pravo ekipo. Zelo lepo so me sprejeli in povzemam, da se jim gre predvsem za pravičnejšo družbo in pravno državo, kar me še posebej navdušuje. Upam, da bom postal kamenček tega mozaika tudi sam. Če se še dotaknem tega satiričnega dela mojega, 20 let sem na Radiu Murski Val vodil, pisal in vodil oddajo Zamurjenci, kjer smo se predvsem posvečali politični satiri. In zdaj bom imel priložnost videti to